in kar začnemo deliti zaslon. Torej, tokrat najprej ne gremo na, ne gremo na naša gradiva, pa gremo kar na ta odlomek, ki je na Wikiviru in enakega imate vi v svojih gradivih. Mislim, da je to stran 27, oziroma, ja, še, pardon, 25. Tako. Torej, kaj že lahko vidite iz samega, oziroma stran 24, ne? Iz samega načina, kako je ta drama narejena, na prvi pogled je čisto enaka drugim dramskim tekstom, ki smo še ki smo jih že obravnavali. Vidite, da so na veliko nekako podarjeno opisani liki, ki nekaj govorijo. Potem pa že vidite, pride tale del, ki bomo seveda lahko rekli didaskalije, ampak so te didaskalije izjemno dolge. Lejte, tukaj takoj, ko mečkano pomaknemo naprej našo stran, pride takr 2-3 odstavki teh besedil. To je pa nekaj česar, s čimer se zdaj še nismo srečali. Ne? Torej, izraz didaskal je vam znan že iz antične dramatike. Naprej, to so igralski oziroma režijski napotki, bolj rečeno navodila, kako naj se nekaj odigra. Zdaj, ali to je namenjeno režiserju, ali je to namenjeno igralcem, v praksi je to, to niha, ker se da režiser je taki postavi stvar na odr. To so zmeraj neke kratke navodila. Ne? Didaskalije so neki kratki, hitri napotki. Nekdo stopi na stol. Ne? Recimo, Jerman zaupije. To je nekaj, kar je v klepaju in kar je ležeča. Ne? Torej, tole bi bila še spremljiva didaskalija. Tole, kar pa sledi, je pa dejansko kar ena mini zgodbe, kar nek epski pripovedni element znotraj besedila, ki je dramsko, ne, ki je namenjeno prizarjenju. Ste tole, pristopi se po sobi v slepi smeri in tako naprej, to pijana se zravna, obstoji za hip, se zazdi. Tole ni mogoče na tak način uprizoriti. Zato je Grubnova posebnost pri njegovi drami v tem, da uporablja izjemno obsežne didaskalije na enih mestih, da ne služijo prvotnemu namenu, so kot neke opombe, so kot nek svoj pripovedni tekst zraven. To je skoraj dramo naredim težko prizorljivo, skoraj napol že kakšno bralno dramo, kot smo mogoče poznali že pri romantiki. Ne? No, ampak tale del, kjer se začne, kjer se ona hoče, kjer se ona sooči s svojim posiljevalcem, ne, nekako vrhunec drame in pridejo vse te stvari v zvezi tudi z reševanjem travm v, do izraza. Ne. Torej, to imate, bomo gledati ta odlomek, ki ga vi lahko spremljate na strani 24 svojih gradiv. Skratka, prelih, to je ta, ki jo je v mladosti spolno zlorabil, govori, ne boš povedal očetu, skratka, še zdaj hoče to stvar, ki se je zgodila, kako rekel, pomes pod preprogo. Ne. Hana ponovi za njim, kot govori čelutka, torej tole, kar jo klepajo in didaskalija, ne bom povedal očetu. Prelih plane knji se je zasesal v usta, skratka, namigljeno je, da bo znova prišlo do neke zlorabe. Ne? Podarjenje, kako je ta, ki jo, ki nekoga spolno zlorabi, dejansko nad njim ga drži v šahu, ima neko komando, nek nadzor nad njim. Ne? Hana bi ga lahko kadarkoli oprifotala, šla strana, pa je ona kot hipnotizirana. To je zelo pogosto in zato zelo pogost pojav, ni izmišljen, ne, ni fiktiven in naredi to dramsko besedilo toliko bolj šokantno. Ne. V realnosti se mnogo krat izkaže, da ta, ki naredi nek zločin, v resnici drži žrtvo v šahu in zbuja pri njej neke občutke krivde. Ne. Tako da dosti, če spremljate te, sicer so to zelo težki, pa zelo turobni in mokotrpni procesi kakšnih žrtov spolnih zlorab, dejansko žrtov ta, ki se počuti krivo. Ne? To je možno samo pri človeku, ker smo pač tako zapleteno duševno naravnani. Ne? Je Hana ta, ki se počuti zdaj krivo, ne pa prelih, čeprav je prelih ta, ki se je da storilec in je zločinec. Ne?
Torej, prelih plane knji se iz zasesa usta, ona se brani, nikakim moči ni v nje. Prelih jo dvigne k višku, spet ni paskalija, ponese proti postelji, v postelj sled se. In skratka, imamo ta namik, da bo prišlo do ponovnega posilstva. Hana jo spusti na tla, se vrže na stol in jame hlasno trgati vrvice na čevljih, sezuvanje mu ne gre od rok. Omlja v sebi srček, ljubica, punčka. Vete, tale del je še neki dialog. Zdaj, če bi to mogli odigrati v razredu, bi videl, da tisti, ki imate vlogi preliha pa Hane, a ne torej preliha kot posiljevalca, meč kot starejšega moškega, Hane kot ženske, ki je prišla nazaj v gogo. Od tukaj naprej skoraj da ni dialoga. Tako je to dramsko besedilo, da se prevladujejo tukaj naprej prav v nekem baročnem slogu same didaskalije. Hana dvigne roko, tenčice odpadejo, odgrne nekoliko zastor, ki krok in krok zastira ležišče. Skratka, to je težko uprizoriti na odru na tak način, ker to je ta postelja, ki ima nekakšne zavese okrog in okrog. In to je težko uprizoriti na odru, ker bi seveda marsikaj bilo skrito. Ne? Smisel uprizoritve pa je seveda, da so vse stvari jasno postavljene. V poslednjem revnem odporu se obotavljaje okrene, ugleda starega hopneža, ne tudi prelika, ki smešno trisočo se roko trga čevelj z noge. V hipu jo mine vsa zasvojenost, čez ustnice prizvil na smeh. Zablodi z očmi okrog sebe, na omarici svečnik, kovinski blesk, s hlasno roko se ga polasti, ga vrže za zagrenjalo na postelj. Skratka, vidi se, da se nekako zavez, bere toliko moči in nekaj naklepa. Ne? Ampak ta del, ne, ta didaskalija je, kot bi bral eno prozno delo, kot neko povest. To je na odru težko prizoriti. Zdaj pa ona v nekem filmskem maniru ravno zagledala ta svečnik, ki je na omarici ob postelji in da se nekaj takrat kovinsko zablišče. Ne? To je čisto avtorjeva notranja nekak vizija. Ne? Hana se potvori, se pravi se zaigra, ne? Hlini, kot upožiljuje se zapre oči, stigne roke in dahne pridi. No in zdaj boste videli, kaj sledi, ne? Neko njeno poskus maščevanja, lahko se bo uresničil, lahko se bo posrečil, lahko se bo ponesrečil. Prelih, ki se v razburjenju še ni mogel osvoboditi obuvala, pogleda k nji, slika same po sebi se darjoče ženega za mami, da opusti započeto pravilo ter plane k nji. Jo hropeč podere na postelj, torej na posteljo, pri čemer ju skrije deloma še neodstrto zagrinjalo. Njen glas, prvi se ne pozabi nikoli, top odjek iza zagrinjala se zavali po tleh prelih. Udarila ga je svečnikom, torej s tem predmetom, težkim kovinskim predmetom, ki so ga včasih uporabljali, ko so imeli več sveč, ki ga je prej vzela v roke. Ne? Udarila je svečnikom. Pijana se zravna, obstoji, za hip se zazdi, da ji spreleti obraz blažen na smeh, spet težko uprizorljiva didaskalija. Ne? Potem se prestopi, sedaj razločno, smehlja se. S težkim udarcem ob tla ji odpade svečnik, ki ga je dosedaj držala v roki. Ob tem ropotu se zdrzne, zresni. Pristopi se po sobi v smeri, kamor je baš uravnana. Prime ta in oni predmet ga priloži čez obraz ponovno od časa do časa na smeh. Tam leži mrtvec, mogoče še nekoliko živ, vidite, kako spet avtor to preigrava. To je spet na odru neka uganka, zdaj, a ga je umorila, a ga je ubila, ali ga ni. Ne, ne morate reči, mrtvec, mogoče še nekoliko živ, to nič ne pomeni. Ne, ampak na tak način ima pregal v svoji dramskem besedilu pogosto kakšne izraze. Ne, veste, že na začetku opiše, da je v neki sobi starka, ki je zaprašena in mogoče že mrtva, ali pa spi pa se dela ne mrtva. Ne, torej, to je samo pri grumovi groteski možno. Ne, torej, tam leži mrtvec, mogoče še nekoliko živ, mora biti, bi se mu še dalo pomoči. Kot mesečna blodi po sobi, pristavlja predmete in se smeklja. Polagoma prihaja k sebi, kakor bi se vračalo nekod daleč. No, tukaj pa ta del te psihoanalize pride zelo dobro do izraza in si dajte ta del, ta odstavek zapomeniti.
kako bi se vraćala od nekog daleč, kako bi prihajala iz kakve brezdanje teme i oslijepi svjetloga da utriplje s vekami. Zakriči, kljub opasnosti, da se bo izdala, otiplje zid in krikne ponovno. Potem plane k mrtvicu ga strese, trese še in še, skloni se nadan, zatiplje čez obraz, prosi čezar z brezupnimi rokami, da bi se ozdravil. Smoči brisačo mu ta rečelo, poloti se tega in onega, stopi k oknu, išče pomoči, stopi k vrata, da bi se prepričala, ali so res zaklenjena. Stoji sredi sobe, v brezupju lomi roke, iznenada pograbi truplo, ga dvigne na postelj, ga pokrije z odejo in vsem, kar z naglo roko doseže. Zadrgne zastor, se umika od postelje, obstane drgeta. Vidite, to je, kot da bi pozabili, kot so, če bi nekdo pozabil, zgleda, kot da nimamo več dramskega teksta pred sabo, ampak neko zgodbo, neko prozno delo. Ne? Mesec zakrije oblak, da nastane zelo kobna tema in v hipu se ozdravi vse mesto. Ne? Torej, to imate pa spet, morate se vrniti nazaj k tej predstavi na odru, da jaz govori celo mesto, vsaj del, za kulisami na odru in nekje se nekaj dogaja, drugi so na videz tihi v resnici poslušajo. Ne? Natanko se vidi, da nihče ni spal, vsi so ležali le pritajeni v postelji in čakali. Zablestijo okna, zelo kutajo polknice, a ne? Torej ljudje so oživeli, ljudje so prišli na plano, ne? In vse glave gledajo. Grbavec v postrešju in grpit dolje v kleti, begata ob stenah kot dve nemirni živali. In zdaj pa je končno spet nekaj dialoga, spet nekaj, kar je seveda namenjeno uprizoriti, torej nek dramski govor, ne, neki glas. Tukaj do zdaj je bila ena, vse ena dolga didaskalija, ki ne deluje na način, kot bi didaskalije morale delovati. Ne, skratka, ni samo kratko navodilo za uprizoritev, za igralce, za režiserja, ampak je kar ena cela zgodba s popenimi podmotivi in opisom vzdušja, ki ga je težko prizoriti. Ne? Ne, zdaj vidite, kako se ljudje pogovarjajo, dogodek v mestu Gogi, ne, tako sorte besedilo, kjer naslov ne razkriva, ali pa vsaj na prvi pogled ne razkriva to, kar je smisel dejanja, kajti dogodka ni. Dogodek vsi pričakujejo, se ga veselijo, ampak izkaže se, da to, kar mislijo, da je nek dogodek, da bo nekaj velikega, da bo en bum, da bo jih rešilo te njihove vsakdanjosti, do tega ne pride. Kaj se je zgodilo? Nekaj se je zgodilo. Nekaj se je moralo zgoditi v mestu. Vso noč se mi je zdelo, da mora nekaj priti. Čudne stvari so danes v mestu. Zjutraj bomo čuli stvari. Lahko noč mehčan, lahko noč. Ne? No in potem naprej, Grbavcu je stopila gospodinja, to je ta grbavec, ne, ki ima, ki je obseden z igranjem, ne, ime mu je Teobald. Kaj za božjo voljo se je zgodilo? Ne vem, končal se je kdo ali kaj sličnega. Ne, skratka, vsi gledajo, kdo bo prvi naredil samomor. Mislila sem, da mi bo glava razlezla. Ali ste čuli? Jaz nič nisem čul. Šepajoči koraki so ostali v temi, butali ob tlak vedno bližje, iznenada obstali, tik pod oknom so obnemeli, se niso hoteli prenesti dalje. Groza me je obšla, skrivila sem se skozi okno, nikogar. Bog o bog. Rekla sem vam, da se bo nekaj zgodilo. Pa za božjo voljo, odkot veste tako gotovo? Odkot vem, da odkot pravzaprav vem, to da vse mesto je noga, pojdimo gledati. Dvomim, če bo kaj videti, v kakvi sobi mora biti. Ti moj bog, ti moj bog. No in potem še seveda Afra pa Tarbola, to so te starki, ki gledate na balkono, ne, to je pogosto tudi v realnosti, ki je kakšna oseba, kar deluje kot nek čuvaj. Ne. Venomer na enem mestu sedi, opazuje ostale. Ne. Pustite luč, reče gospa, no, potem pa še te dve, dialog teh dveh gospa imamo, ki so tudi zanimivi kreaturi. Ne. Nisi nekaj rekla? Ne, nič nisem rekla, tudi kaj je. Nekaj je, naenkrat je nekaj nastalo. Nekdo se je obesil, ne, spet ta ideja, kdo bo prvi naredil samomor, kdo bo se to upal narediti, kdo bo malo popistril to vzdušje v mestu, kjer se nič ne zgodi. Ti, če je ušla Elza,
no, mogoče. No, ta Elza je en tak najbolj zanimiv dejansko stranski motiv. En od teh sester jo ima zaprto in jo namerno ohranja pri življenju, ne, zato ker je in ne more pozabiti, da je Elza vzela njenega zaročenca. Ne. To je zgodba teh dveh gospa. Kaj se potem naprej izkaže? Ne, ta odlok, ki ste ga imeli, ki ga imate v gradivih, smo obdelali. Zdaj, Prelih preživi. Čeprav je tukaj na zahib namigljeno, da je morda umrl, ne umre, samo nezavesti. Ne, zgubil je zavest, čez nekaj časa se zbudi in to je tudi pomembno za cel razpred. Ničesar se ne spomni, ne, misli, ja, padel sem, udaril sem z glavo ob kamen. Ne spomni se, ne tega bi bil shano in ne tega, da je da ga je ona udarila. Ne. Kaj zdaj, kako naredijo, da nihče ne vidi tega njenega početja, ta njen, ta, v katerega, ki je vanjo zaljubljen, pisarski pot, ki pomaga pospraviti Preliha na varno, tako da on se zbudi nekje v neki ropotarnici, pa misli, da je kar sam v pijanosti tja zašel. Tako da dogodka, ki vsi čakajo, a ne, da bi bil nek umor, ali pa da bi se kdo obesil, tega dogodka ni. A ne, in to morate razumeti simbolno. Oni čakajo na spremembo, oni so ujeti v svojih psihičnih blodnjah. A ne. En je paranoičen, en je z napihljivo lutko, kjer si ne upa imeti pravega dekleta. Nekdo je obseden z igranjem, pa mu njegova fizična podoba tega ne omogoča, ne, pa on se slepi. A ne. On je, kot bi rekli Američani, in the state of denial, skratka v tisti fazi zanikanja. Ne. To je prva stvar, s katero se problem rešuje. Ne. Najprej zanikate, potem ste jezni, delate še veliko drugih stvari, skratka poslabšate stvari, potem ste depresivni, potem mogoče nekaj gemblate, torej se probate drugače izmazati iz tega in končno prek depresije, če se ne motam, no, greste v to sprejemanje. Ne. Skratka, on je v stanju zanikanja. Ne. Kdo drug mu pri tem pomaga? Eni so neizživeti v spolnosti, a ne, in tako naprej. Torej, ne vsi ostanejo tam, kjer so, ker jih nobena stvar, ker si ne znajo pomagati, ker jih nobena stvar ne spremeni v, da bi, ne spremeni toliko, da bi šli iz tega stanja. Ne. Tudi bote pozorni, kdor je v te težki fizični, psihični zablodi, v travmi, hoče spremembo, ne, niti ne izboljšave, karkoli, sam da je drugače. Ne. No, do tega ne pride. Izjema je pa Hana, ki je ta droben dogodek, kom je da vreden kakšne omembe, dejansko spremenil življenje. Ona pa je s tem, ko je tega Preliha zdaj samo udarila po glavi, kot vidite, mu ni povzročila kakšnih stalnih stvari, ker so on čez nekaj prizorov. Zbudi iz nezavesti, ničesar se ne spomni, ampak ona je s tem, da je izkazala nek upor v mislih razrešila tisto prvotno mladostno zlorabo. Ne? Ona je podoživela moment prvega posilstva, ki ga, ker takrat je bila, ne, telo odremeni, takrat ona ni bila sposobna se braniti, zdaj pa se je. In tukaj imamo v takem mini prizoru to, kar je bila Freudova ideja in je postavljena na glavo celotno razumevanje naše psihe, tega, kako se ozdraviti kakšnih mladostnih travm, kako razrešiti kaj za nazaj. Skratka, če vas nekaj teži, ne tega poskusati pozabiti. Ne? Tako dela naša psiha skos. Kar je pretežko, potlačno. Tako se telo brani, ampak to je slabo, zato ker to iz neke podzavesti zmeraj kljuje na dana, ne, malo trka na našo zavest, pa reče, ej, nekaj si doživel, kar je treba preživeti. Ne. No in način, ki je možen, je ravno ta. Svojo zavest nekako vržeš na finto, podoživiš to, kar se je zgodilo v preteklosti in kar povzroča, kar je bila neka travma, kar povzroča slabo psihično stanje in če dobro to zaigraš, bo zavest to v preteklosti razrešila. Ne? In Hana s tem mini dejanjem udari svojega tega Preliha
po glavi razreši to, kar bi morala narediti v preteklosti, ne, za nazaj razreši ta konflikt in zdaj telo kar misli, da se je ona pač uprla iz tega posebstva. Ne. No in kako imamo dokaz, ona na koncu, tako kot je na začetku prišla v gogo, da bi obračunala, da bi rešila stvari, na koncu tudi odide. Torej, goga je simbol nerazrešenih travm in zato je ona edina, ki na koncu lahko gre, ker je edina izboljšala svojo psiho. Ne, ne trdim, da je zdaj pač do konca srečna, ne, to pač v psihologiji ne gre, ampak nekaj, kar jo je težilo iz mladosti, je zdaj rešeno. Ne? Tako da ta goga je res še danes pogosto nek sinonim, tako kot ima Cankar dolino Šentforjansko nek, za nek simbol Slovenije in neke zatohlosti, neke družbe, ki nikamor ne, ki ne more ničesar razrešiti, na tak način imamo, lahko, imamo Slovencija, ne, zdaj po zaslugi Bruma v književnosti to simbol goge, nečesa, kar problema, ki se ne razreši. Ne? Če imate bogovsko atmosfero, pomeni, da nihče nikoga ne more pomagati, nihče se z nikomer ne ukvarja, vsi so ujeti v sebi, nihče ne more nikamor. Ker tudi psihični bolniki so ujetniki vsega. Ne? Do Freuda so po celem svetu podcenjevali psihične bolezni. Ne? Danes se dejansko ve, da marsikaj, kar je dejansko fizično s človekom narobe, v resnici psihosomatsko. Ne, imate priznane, zdaj že doktorje, ki trdijo, da so dejansko vse bolezni psihosomatske. To pomeni, da je začetek v psihi. Ne. Če se preveč sekiraš, če si preveč venomer jezen in slabe volje in ne razrešiš teh, tega gneva v sebe, ne, ne vem, boš dobil črno želodcu, ne, to je pa osnova za kakšne druge stvari, ne, prebava je pa temelj seveda zdravega organizma, tako da to gre lahko naprej, ne, tudi rak se lahko veliko intenzivno širi, če človek ni psihično v redu, pa če ni dovolj spanja, pa če je preveč alkohola, pa mogoče cigaret, pa še čisto druge. Ne. Torej, te stvari so bile nekje na začetku 20. stoletja v zraku in nekje po prvi svetovni vojni. No, če smo čisto natančni, ne, in Brumu smo lahko hvaležni za eno tako zanimivo